Mladi virtuozi. Iz majhnega raste veliko. Program nadaljujemo z mladimi glasbeniki. V zadnjem času smo se v oddajah Mladi virtuozi posebej posvetili letošnjim prejemnikom študentske Prešernove nagrade Akademije za glasbo in enega izmed prejemnikov bomo predstavili tudi v današnji oddaji. To je pianist Anže Rupnik, ki je decembra leta 2021 prejel nagrado za izvedbo koncerta za klavir številka 2 v F-duru opus 102 Dmitrija Šostakoviča. Začnimo pa z nekoliko krajšim delom in sicer bomo za uvod poslušali skladbo Vals oblije, številka 1, oznaka del 215/1 Franca Lista, ki jo je pianist izvedel že leta 2019 na koncertu cikla ob klavirju Glasbene mladine Ljubljanske. Vals oblije, pozabljeni valček, številka 1 je naslov skladbe Franca Lista, ki jo je izvedel Anže Rupnik. Pianistu posvečamo današnjo oddajo Mladi virtuozi.
Klavirja se je začel učiti pod vodstvom Kaje Stražar na glasbeni šoli na Vrhniki, nato pa je izobraževanje nadaljeval na gimnaziji Poljane in hkrati na konservatoriju za glasbo in balet Ljubljana v razredu Sjavuša Gadžijeva. Na Akademiji za glasbo je bil v obdobju koncerta študent magisterskega študija v razredu Tatjane Ognjanovič. Pod njenim vodstvom se je tudi že izpopolnjeval na mojsterskem tečaju, udeležil pa se je še dodatnih izobraževanj pri Sjavušu Gadžijevu, Konstantinu Boginu, Aleksandru Mdojancu, Valeriju Pjaseckem ter Andreasu Grothojznu. Je nagrajenec domačih in mednarodnih tekmovanj, kot so Ars Nova v Trstu, nagrada mesta Gorica klavirskega memoriala Izidorja Bajiča v Novem Sadu ter Temsiga v letih 2013, 16 in 19. Poleg tega ga poznamo tudi kot člana družinskega klavirskega tria Rupnik, s katerim je prav tako že osvojil več nagrad, recimo na Temsigu v letih 2014, 17 in 20. Pa na tekmovanju Primoža Ramovša leta 2015, Svirel 2016 ter tekmovanju Alpe Adria v Italiji leta 2018. Kot smo že slišali, tudi pogosto nastopa. Kot član tria Rupnik, kot pianist, kot repetitor z različnimi kolegi, pa tudi kot solist. Večkrat se je že predstavil v koncertnem ciklu ob klavirju glasbene mladine Ljubljanske, aprila 2018 pa je s simfoničnim orkestrom Cantabile nastopil kot solist in izvedel klavirski koncert številka 1 v S-duru Franca Lista v Logatcu ter Ljubljani. Kot član klavirskega tria Rupnik je prejel Škerjančeve nagrade Konservatorija za glasbo in balet v Ljubljani za leto 2015. Letos pa je, kot smo že omenili, prejel študentsko Prešernovo nagrado za izvedbo koncerta za klavir številka 2 v F-duru op. 102 Dmitrija Šostakoviča, ki ga je decembra 2021 izvedel z orkestrom Slovenske filharmonije in dirigentom Simonom Dvoršakom. Skladba je nastala kot rojstnodnevno darilo skladateljevemu 19-letnemu sinu Maksimu, vanjo pa je vpletel različne glasbene odlomke, ki so morda interne šale te ruske glasbene družine. S koncertom je Šostakovičev sin diplomiral na Moskovskem konservatoriju, vendar pa je bil med kritiki pogosto v senci skladateljevih večjih in kompleksnejših del. Celo skladatelj sam ga je v pismu Edisonu Denisovu označil za umetniško drugotnega, čeprav je pri občinstvu ponavadi dobro sprejet. Napisan je v klasični tristavčni obliki in se začne z allegrom v sonatni obliki, sledi lirični andante, konča pa se s plesnim allegrom.
Anžetu Rupniku smo posvetili današnjo oddajo Mladi virtuozi, ki jo je pripravila Vesna Volk. Končali smo jo s koncertom za klavir številka 2 v F-duru opus 102 Dmitrija Šostakoviča, ki ga je izvedel z orkestrom Slovenske filharmonije in dirigentom Simonom Dvoršakom. Za svojo izvedbo je prejel študentsko Prešernovo nagrado Akademije za glasbo.